Državna evtanazija za državne koristi. Evtanazija ni prihodnost Evrope zaradi tistih, ki bi radi umrli. Evtanazija je prihodnost Evrope zaradi tistih, ki bi radi morili, seveda v interesu državne varnosti, kot vedno. Veliko je zadnje mesece debato o evtanaziji, ki se je, vsaj zakonsko, sprejela tudi v Sloveniji. Dosedanje debate v medijih so bile kar v redu. V njih govor je bil skoraj vedno govor o nedopustnosti poseganja kogarkoli v človekovo življenje na katerikoli način, ki lahko privede do smrti. Povzročitev samomora kogarkoli, pomoč pri samomoru ali celo umor je posredna ali neposredna povzročitev smrti. Kdor pa povzroči smrt drugemu človeku, ta je morilec. Tako je in tako vedno bo. Tudi če bo kdaj sprejet zakon, da je umor samo tista povzročitev smrti, ki je pravno določena kot umor. Vse drugo pa so različna dejanja, ki imajo res za posledico smrt. Tudi veliko smrti in tudi ubojev, a ne sodijo med umore. Prav nasprotno. Večinoma naj bi bila pozitivna, naprimer kot pravična kazen, junaštvo, sočutje, tudi kot preventiva pred različnimi nevarnostmi. Pač zakonodajni papir vse prenese. Pri tem večinoma nikoli ni mogel pomagati niti ljubi Bog. Oblastniki so ga vedno, dobesedno za lase, privlekli na svojo stran, da so grmade ob molitvah še lepše gorele. Tudi v sedanjem primeru skrajno nasilnega uvajanja neke poleutanazije v Sloveniji ni nič drugače, kot je vedno, ko je potrebno uzakoniti kako vrsto ubijanja oziroma umorov v imenu ljudstva. Država namreč nujno potrebuje določeno vrsto ljudi, ki jo imenuje morilci v rezervi. Število tovrstnih ljudi, ki so javno ali tajno zaposleni v vojski, policiji, javni ali tajni, in v klavnicah, niti približno ne zadošča za državne potrebe v resnično kritičnih obdobjih, ko je potrebno pobiti veliko število ljudi tudi v zaledju, ne le na frontah. Zato tudi država Slovenija podpira vsakoletno krvave lovske morilske pohode nad divjimi živalmi, ki jih namerno preveč razmnožuje. To pa počne izključno zato, da v lovskih pohodih ne pridejo iz prakse potencialni ubijalci in morilci ljudi, ki jih država lahko vsak hip nujno potrebuje. Trenutno je v Evropi resnično ogromno starih ljudi, bolj ali manj konzervativnih ali pa vsaj tradicionalnih. Poleg tega imajo starejši veliko nepremičnin, ki bi jih po njihovi smrti lahko takoj kupili priseljenci, večinoma muslimani. Saj ima država z njimi že tako preveč stroškov. Če bi jim hotela skoraj vsem sezidati nova stanovanja, bi jih imela še bistveno več. Skratka, evtanazija je nujna. Za zdaj še pod krinko, da gre za sočutno pomoč samo tistim, ki si želijo pomoči pri svojem samomoru. Pozneje pa tudi evtanazija ne bo več samo boj za to človekovo pravico, temveč mesarsko klanje starih, neozdravljivo bolnih, skratka vseh nekoristnih, zlasti tistih, ki bodo imeli kako nepremičnino za migrante, za energetske objekte, za sedeže raznih nevladnih organizacij in podobno. Prav tako kot smrt nekoristnih ali evtanazijo, država potrebuje tudi njihove morilce. Nekaj zdravnikov, ki bodo z razumevanjem pomagali s kakim umorom, država nujno potrebuje, pa tudi nekaj lekarnarjev oziroma farmacevtov in še kakšne osebe, ki znajo vsaj dati injekcijo, kamor je potrebno. Časi niso niti varni, niti spodbudni.
kar zadeva prihodnost. Zato morajo države še pravočasno sprejeti čim več varnostnih ukrepov za vsak slučaj. Da, evtanazija v resnici sploh ni potrebna zaradi tistih, ki bi menda radi umrli, temveč zaradi tistih, ki bi radi morili, seveda v interesu državne varnosti, kot vedno. Frančiška Butolo. In še pripis. Spoštovani gospod, kar strah me je. Nekdo me opazuje, ko grem k svoji vranči v naš park. Danes so bili, ko sem se vrnila iz parka, okoli 2, na spletu moji gumbi na jopici in pozneje še opazka, da sem imela preveč šminke. Res sem malo preveč potegnila črtalo za ustnice, a nisem popravila, kar sem mislila, da me tako in tako ne bo nihče podrobno opazoval. V trgovino pa tudi nisem šla, ker je nedelja. Zmota. Vidite, tako je z zasebnostjo. Pa naj me spremljajo, samo da me ne napade kak pes, kot me je nekoč že. Pa tudi neki policist, častni profesor kriminološke fakultete, češ, da izzivam usodo s svojimi članki zaradi pisem bralcev. Imajo zgodovino ti moji sprehodi. Pozdrav, Frančiška.